Dober dan. Evropska komisija je v Bruslju ocenila napredek naše države pri reševanju krize. Postopka proti Sloveniji zaradi velikega makroekonomskega neravnotežja za zdaj ne bo. Slovenija je od Bruslja dobila 2 dodatni leti za uskladitev javnih financ. Evropska komisija je Sloveniji dala skupno 9 priporočil. Vladni predstavniki so z največjim lastnikom, slovensko odškodninsko družbo, opravili nov delovni pogovor o usodi tržiškega Peka. Potem, ko je hrvaško podjetje Osimpex odstopilo od nakupa, se je danes pojavil še neki mehiški kupec, vendar se pogovori z njim še niso začeli. Medtem je usoda podjetja in zaposlenih vse bolj negotova. Danes so jim odklopili telefone, dela imajo le še za nekaj dni, računi so blokirani. V Tržiču je zaposlenih 370 delavcev, v celotni skupini na območju nekdanje Jugoslavije pa približno 900. Devetošolci se danes seznanjajo z rezultati nacionalnega preverjanja znanja, ki so ga opravljali v prvi polovici maja. Rezultati so na spletu na voljo od danes od 8. ure do četrtka do 20. ure. Šestošolci, za katere je bilo nacionalno preverjanje znanja letos še zadnje leto neobvezno, pa se bodo z rezultati preizkusa seznanili v četrtek. Po podatkih Državnega izpitnega centra se preverjanja letos udeležuje okoli 17.500 devetošolcev in nekaj več kot 15.500 učencev šestega razreda, kar predstavlja 88% šestošolcev. Štiričlanska družina Mlinar iz Loč pri Polčanah pa trka na vrata dobrih ljudi. Več kot 3 leta se že bojujejo z boleznjo 6-letnega sina Aleksa, zdaj pa bi mu radi omogočili 2-tedensko bivanje in zdravljenje na debelem rtiču. Aleks je pri 3 letih zbolel dobesedno čez noč, po dolgi diagnostiki pa so ugotovili, da gre za vnetje možganov. Skupaj z dobrodelnim društvom Sova zdaj zbirajo star papir, saj Aleksova bolezen predstavlja precejšen finančni zalogaj, ki ga družina s samo enim poslenim ne zmore več. V prvi vrsti za njegovo zdravljenje na debelem rtiču, 14-dnevno rehabilitacijo. Potem smo pač nekako zvedli še za ta stari papir, pač za lajšanje vsakodnevnih težav, da mu pomagamo čim bolj, da ga čim bolj spravimo na v vsakdanje življenje. Naš bistvo keson bo pred našim objektom oziroma na naslovu našega društva stal en mesec, od tega petka, se pravi od 31.5. pa do konca 6. meseca. Bi pa seveda vse ljudi povabil, ki želijo pomagati pri akciji, da se odzovejo, da prinesejo star papir. Nogometno državno prvenstvo se je končalo, danes bo svoj epilog dobil še nogometni pokal Slovenije. V finalu v Kopru se bosta za naslov pomerila Maribor in Celje. Poznamo se dobro, verjetno oni bolj nas, vendar kljub temu Celje igra na en določen način, skozi vsa srečanja, to pomeni ne bojo presenečenja, pripričan sem, da bojo to, kar skušajo odigrati skozi prvenstvo, poskušali tudi na tej finalni tekmi. To pomeni, da kar se nas samih tiče, je zahteva zelo jasna, biti dinamičen, biti hiter, hitro reagirati, hitro prehajati iz ene faze igre v drugo in pokazati kvaliteto, ki jo imamo. Spremenljivo do pretežno oblačno z občasnimi padavinami, deloma plohami bo. Ponekod bo še pihal jugozahodni veter. Zjutraj bo od 7 do 12, čez dan od 12 do 18 stopinj Celzija. V petek bo pretežno oblačno z občasnimi padavinami. Več dežja bo na zahodu, še bo vetrovno. V soboto bo spremenljivo do pretežno oblačno, ponekod bodo še manjše padavine. Danes v dnevniku televizije Maribor. Z gozdari smo raziskovali skrivnosti gozda na poti na Meranovo. V osnovni šoli v Makolah bodo naredili novo fasado in kotlovnico ter dodatno izolacijo. Osnovnošolci so pobarvali 20 zabojnikov za smeti in tako polepšali naše mesto. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18. uri.